Čau vsi, Lisi tle in dobrodošli v nov video in danes ponovno, oziroma drugič igramo Granny. Wow. By the way, zdaj so se začela počitnice, tako da sem si rekel malo tudi spooky, a ne? Why not? Zakaj ne? Čakaj, zdaj se mi je zatemnilo, bro. V glavnim, morda se nekateri spomnite, eno leto nazaj se približno objavil isti video, kot ga bom nameraval danes, in sicer da zagličamo Granny. Ampak pol tisti prejšnji video je pol neki bilo narobe in je pol pač se izbrisal in zato delamo novega, I guess. Ampak boljšega. Ja, če veš kaj mislim. Tako da ja, začnimo, I guess, z igro. Okej, no zdaj čakamo, da se loada. Aha, dan 1, day 1. Zelo lepo skredo napisano, by the way. Evo, zbudili smo se, danes je ponedeljek, v bistvu nedelja, delimo se do ponedeljek. Šolski dan. Babi, Štif, ali koliko si čakaj, bom. Alo, prositi, kurva je hitra. To me ne bo ustavil. Vidiš? Kaj boš? Pa jaz sem pro pismo. Šta boš? You can do nothing, bro. In guys, tako se zagliče Granny. Zdaj pa ne gremo v šola. Google me bo banil, by the way. Ja, nač gremo malo pogledat. Pridna bot. Nekaj ramo pogledat. Leave this house. Škripa. Just like pipa. Kaj pa je to? Me se zdi, da ni nič. Gospa ravnateljica, čakaj, bomo rekli, gospa učiteljica matematike. Kako ste, kaj? Ni zvezka, vam bom ziher ravno knjigico prinesel, da boste veseli. Samo najdete ravno, da to bo problem. Don't worry, be happy, ja. Yo, teddy bear. Nice, kaj je to? Nekaj mora biti, samo si mi ne da vzeti. Ker ramo knjigo poiskati, ali ramo kaj drugega, mislim, da ne. Če malo bomo dali. What the fuck, bro? I'm lagging. Pardon za malo laganje. Zdaj pa me je malo usula. Aha, najdli smo te knjigo in bomo dali gospe učiteljici za matematiko. In bomo prinesli eno darilo, tako da bo srečna, pa da bo še naprej pesmi pela. To bilo malo čudno, malo v redu. Evo, položimo knjigo. Niste veseli za knjigo? Ali sem en komp prinesel, tega nimam pojma, no ja. Ne vem, kaj zdaj naredim. Gospa, se bomo preživeli, uspelo nam bo, gospa. Koliko vam je sploh ratalo tako dač prijeti? Vi kar bruhate ključe, pa to bomo pa šolski inšpekciji povedali, tole ni kar, tole gre za kar resno zadevo, veste, da bruhate ključe. Kam se mi je zdaj to neko kanalizacijo padel, Jezus Kristus. Neki creepy zvoki so, malo gliče. Jebeš. Lepi tuneli.